I
Dobran. Dobar dan. Dobar dan. Lepo pozdravljeni, spoštovani gostje, spoštovani kolegi. Veseli nas, da ste se v tako velikem številu odzvali vabilu na našo novinarsko konferenco, na kateri bomo spregovorili o ustanovitvi javnega holdinga Maribor, ki je tik pred vrati. Pregledali bomo doslej opravljeno delo in načrte za bližnjo prihodnost. Besedo predajam županu mestne občine Maribor, gospodu Saši Arsenoviću. Izvolite. Hvala, predlagam na tisti, ki govorijo lahko brez maske, ker so drugi vsi zaščiteni. Hvala za to zanimanje, odziv. Predvsem tudi hvala vsem doslej vključenim, ki so pripomogli k temu, da lahko danes tako mirno in pozitivno, optimistično tukaj sedimo in zremo v prihodnost razvoja naše infrastrukture. Ustanovitev holdinga je županova obljuba in zaveza, je breme, ampak je predvsem tudi izziv. 100% se zavedam in verjamem v to, da brez tega koraka razvoja ne bi moglo biti takšnega, kot ga meščanke in meščani od naših javnih podjetij pričakujejo. Končni cilj je seveda sinergija znanja, ki ga mesto že ima, ki je potrebno za rast in razvoj holdinga, s tem mesta Maribor in seveda tudi širše pomembno za celotno regijo, ne samo zato, ker so določena naša javna podjetja že lastniško tudi prepletena s drugimi občinami, ampak tudi kot svetilnik v regiji želimo dokazati, da je tukaj znanje, ki lahko mesto razvija in s tem tudi zaledje. Sedaj to priložnost imamo. Vede direktorica, gospa magistra Lidija Plibršek, je do sedaj izjemno proaktivno sodelovala z vsemi direktorji, mislim, da je bilo že 14 srečanj. Pravni del stoji, svetovalne podjetja za prihodnost so v nizkem štartu. Kaj pričakujemo? Pričakujemo ne nižjo ceno položnic, seveda, ker že sedanje položnice, kljub temu, da smo imeli težko nalogo dviga cen, kar drugi v 10-12 letih prej niso naredili, ampak smo to morali narediti zato, da smo lahko ohranili naša mariborska, naša podjetja pri življenju in normalnem denarnem toku. Ampak gre za to, da bomo iz prihrankov lahko podjetje razvijali. Govorimo torej o znanju in razvoju. Učinki bodo sicer najbolj vidli šele po izteku mojega prvega mandata, ampak ker so vsi projekti moje ekipe dolgoročni, trdno verjamem, da bo tudi javni holding Maribor prinesel dolgoročno učinkovitost in zadovoljstvo vseh Mariborčank in Mariborčanov. In pravzaprav danes je takšen dan, ko lahko vodstvenim zaposlenim vsem zaželim uspešno delo. Gospod župan, najlepša hvala za spodbudno popotnico. O doslej opravljenem načrtu in viziji pa gospa Vržilka, dožnosti direktorice javnega holdinga Maribor, gospa Lidija Plibršek. Lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Hvala gospod župan za spodbudo. Hvala v bistvu za zaupanje meni in timu, širšemu timu direktorjev, ki stopamo pod okrilje javnega holdinga Maribor. Dovolite, da vas še sama osebno pozdravim. Vesela sem, da lahko v naši sredini pozdravim tudi direktorja
Zbornice komunalnega gospodarstva Slovenije, gospoda Zupanca, Sebastijana Zupanca. Komunalna zbornica, ki deluje v okviru, oziroma zbornica komunalnega gospodarstva, ki deluje v okviru gospodarske zbornice Slovenije, je gotovo reprezentativna, pomembna organizacija, ki na strokovnem nivoju povezuje in deluje z večino slovenskih komunalnih podjetij. Tako da še enkrat dobrodošli. Spoštovane novinarke, spoštovani novinarji, tudi vam želim izreči en lep dober dan in se vam zahvaliti, da ste se v tako velikem številu odzvali našemu povabilu na novinarsko konferenco, kar v bistvu slednje lahko povzemam potem, da zaznavate tudi vi kot projekt javnega holdinga Maribor, kot pomemben strateški projekt mesta, kot projekt, ki bo imel vpliv na razvoj komunalne infrastrukture in ena zadnje kot projekt, ki bo vplival na kakovost življenja v mestu. V naši sredini so se nam danes pridružili tudi vsi direktorji podjetij, ki se povezujemo v holding, ki predstavljajo pomemben člen, pomemben tim smo ustvarili v tem času, in dovolite, da še jih osebno pozdravim. Gospod Dover, Snaga Maribor, gospod Majhenič, Marprom, gospod Krevel, Nigrad Maribor, gospod Perc, Energetika Maribor, gospod Danč, vede direktorja Mariborskega vodovoda. Mogoče sem želela na današnji novinarski konferenci vendarle na širši način razjasniti aktivnosti, ki smo jih peljali v holdingu od časa mojega imenovanja, od ustanovitve tima, torej direktorjev, pa pravzaprav do danes in v tem času, ko pričakujemo vpis v sodni register in pa seveda določene aktivnosti naprej. Pa rečemo, če naredimo en kratek pogled skozi en kratek pregled v delovanju oziroma ustanovitvi javnega holdinga Maribor. Torej, odlok o ustanovitvi javnega holdinga Maribor je bil objavljen v medobčinskem uradnem vestniku lansko leto 28. junija. Ustanoviteljica javnega holdinga je mestna občina Maribor in je tudi 100-odstotna lastnica javnega holdinga Maribor. Javni holding z širšim imenom, dolgim imenom je družba za izvajanje strokovnih in razvojnih nalog na področju gospodarskih javnih služb. Standardna klasifikacija dejavnosti je 70-100. Ima še v bistvu celoten nabor ostalih klasifikacij, ampak je osnovna. Osnovni kapital so stvarni vložki podjetja v višini 16 milijonov. In plačilo v denarju v višini 100 tisoč evrov. Javni holding gotovo predstavlja strateško, povezovalno in usmerjevalno družbo za visoko kakovostno izvajanje gospodarskih javnih služb. In cilj javnega holdinga je ob učinkovitem servisu za občane zagotoviti tudi boljše upravljanje javnih podjetij. V javni holding povezujemo razvojne potencijali mesta, mogoče malo kasneje, kaj točno je s tem misljeno. V javni holding stopa 6 podjetij, kot so Energetika Maribor, ki ima vsaka svojo specifiko, vsaka svoje značilnosti, torej Energetika Maribor, Mariborski vodovod, Marprom, Nigrad, pogrebno podjetje Maribor in podjetje Snaga. To so podjetja, torej, ki stopamo pod okrilje javnega holdinga, ki imamo neke svoje vrednote. Če povežemo v vrednote vseh 6 podjetij, jih v osnovi vsi izpostavljamo kot celovitost, kot kakovost, učinkovitost, strokovnost in vse te vrednote, ki jih imajo javna podjetja, postajajo tudi vrednote javnega holdinga Maribor z enim močnim fokusom na delovanju v etičnem delovanju, etičnem in transparentnem delovanju. Mogoče se mi zdi vendarle izredno pomembno izpostaviti, da sama ne vidim delovanja holdinga kot takšnega na vrhu piramide, potem pa so ostala matična podjetja, kjer holding diktira, daje navodila,
ampak ga vidim kot pomemben mehanizem, ki potegne razvoj vseh teh podjetij, ki usklajeno deluje in jih povezuje. Tako kot tudi holdinga, ne vidim samo en del samostojnega sistema v mestu, ampak ga vidim kot del pomembnega kolesja za usklajeno in povezano sodelovanje vseh deležnikov. Ker če bo v bistvu to kolesje, ki je z različnih segmentov sestavljeno, torej mestna občina tista osnovna gonilna sila, ki potegne za sabo v bistvu vse ostale pomembne akterje, ker samo na ta način skupnim povezanim in usklajenim delovanjem bomo lahko sledili viziji mesta. Vizija mesta pa je gotovo, da se pozicionira mesto v zavesti obstoječih in potencialnih prebivalcev kot razvojno naravnano mesto. Smo mesto univerzitetno mesto, smo mesto kulture, smo mesto športa. Jaz izredno želim, da postanemo tudi mesto napredne infrastrukture, napredne komunalne infrastrukture, ki bo gotovo rezultirala v kakovosti, dvigu kakovosti življenja vseh nas, ki tu živimo in tistih, ki bi želeli priti v naše mesto. In v sledenju tej vizije mesta Maribor seveda sledi poslanstvo javnega holdinga Maribor. Na tej viziji se je zdefiniralo poslanstvo javnega holdinga Maribor, predvsem v smislu podpiranja vizije mesta z aktivnim ciljnim usmerjanjem razvoja infrastrukturnih in komunalnih storitev. Dejstvo je, da ko smo naredili povzetke poslanstev vseh podjetij, smo pravzaprav prišli do skupne menovalca, da vsi želimo, da vsi zaznavamo naše poslanstvo kot organizacije, ki delamo, ki želimo najboljše storitve na področju, za katere smo v bistvu postavljeni. Kako bomo dosegali to poslanstvo in kako bomo posegali vizijo javnega holdinga Maribor, ki je definirana skozi idejo, da smo nosilec razvoja gospodarskih javnih služb v mestu in širši regiji. Torej, javni holding ni samo holding mesta, je v mestu mesto, postaja holding širše regije, ker konec koncev naša podjetja, ki se vključujejo v javni holding, postajajo oziroma delujejo tudi v vseh teh podjetij, v vseh teh regijah, v 16 ali v celo 18 regijah. Načini uresničevanja poslanstva javnega holdinga so v smislu v prvi vrsti v strokovnem, učinkovitem in kakovostnem servisu, ki jo bodo skupne službe, ki se prenašajo na holding, vršile za posamezna podjetja. Potem je gotovo zelo pomembno, da uresničujemo ali pa da holding strateško usmerja razvojne projekte na področju komunalne dejavnosti. Kaj se pa izredno želim in si prizadevam, da bi vzpostavili tudi korporativno identiteto zaposlenih v holdingu, tako podjetij v samem holdingu, kot tudi v podjetjih, ki so povezana v holding. Da nam bo pa to uspelo, so pa ključni zaposleni, zaposleni ponovno na holdingu in ljudje, ki ostajajo v matičnih podjetjih. In zato želim, da ustvarjamo neko korporativno identiteto, da se definiramo kot del pomembne zgodbe v mestu, ki bo pisal sam holding. Sama sem večkrat izpostavila, da na holding prihajajo strokovno usposobljeni sodelavci, za kateri se želim, da bodo tudi visoko motivirani. In gotovo je moja iskrena zaveza, da na tem področju skupaj z direktorji ustvarimo eno stimulativno motivacijsko okolje, ker bodo ljudje lahko delali in se zavezali k poslanstvu, ki ga upravljamo v tem mestu. Veliko je bilo polemik, čeprav ne vem, odkot so prišle, na kakšen način so se razplamtele in ne vem, s kakšnimi nameni pravicah delavcev oziroma prehodi delavcev oziroma zaposlenih na javni holding Maribor. Torej, prenos zaposlenih bo izveden po 75. in 76. členu zakona o delovnih razmerjih, ker pomeni, da bodo delavci vsaj eno leto ohranili vse pravice iz trenutno obstoječih pogodb.
o zaposlitvi v matični podjetji. Na to se postavlja vprašanje, kaj se bo zgodilo po tem letu. Gotovo gre v bistvu za to, da bo potrebno jasno definirati določene poslovne procese, jasno definirati skupaj z delavci, skupaj s sindikatom. Jaz si želim, da se ustvari sindikat delavcev in pa svet delavcev, ki bodo kompetentni sogovorniki v razvoju tudi zaposlitvene politike znotraj javnega holdinga. In čisto na kratko bi šla skozi pregled aktivnosti, ki so bile izvedene v letu 2020. Kljub temu gre za ustanovitveno obdobje. V prvi vrsti je bila zelo pomembna cenitev javnih podjetij, združenih v javnih holding. Vrednost prenosov kapitalskih vložkov je bilo potrebno določiti, kot sem izpostavila, so ocenjeni na 16 milijonov evrov. Potem je bilo potrebno pripraviti različna gradiva, pripraviti določene analize, osnutki kodeksov so pripravljeni, kodeksov upravljanju, etični kodek. Kot je bilo že izpostavljeno, smo se direktori komunalnih podjetij povezali bolj kot na strokovni ravni, povezali bolj kot kadarkoli kdaj prej. Imeli smo v tem času 14 usklajevalnih sestankov. Vsi so bili izredno fokusirani, osredotočeni na povezovanje podjetij in njihovo skupno delovanje. Nam vsem je v bistvu neka iskrena zaveza za to, da naredimo uspešno zgodbo. In zavedamo se, da to uspešno zgodbo lahko naredimo samo, če se povežamo v en močen tim. Ne nazadnje je tim lahko močnejši ali pa najmočnejši toliko, koliko je močan njegov najšibkejši člen. Naredili smo v bistvu v tem času tudi usklajevanje z mestno občino Maribor. Imeli določene sestanke v smislu usklajevanja investicijskih ciklusov v mestu. Ne nazadnje smo se povezali in imeli in dali jasna pojasnila skupnemu svetu delavcev oziroma svetu delavcev posameznih podjetij in skupnemu svetu delavcev na javnem holdingu Maribor. Pripravljen je načrt aktivnosti za leto 2020 in usklajene so investicije v javno infrastrukturo. Določene aktivnosti, ki nas čakajo po današnjem dnevu in v letu 2021, ki ga vendarle opredeljujem kot ustanovitveno obdobje, kjer se postavljajo temelji delovanja holdinga, je gotovo ena pomembna naloga ali pa proces vpis v sodni register, za katerega so z strani holdinga mestne občine Maribor urejeni vse pravno formalne aktivnosti. In čakamo zgolj na vpis, ki je verjetno malce v ostanku zaradi sodnih počitnic. Potem gre za v bistvu določena ureditev informacijskih in varnostnih infrastruktur, potem ureditev prostorov za delovanje holdinga. Gotovo bo zelo pomembno definiranje procesov in prve prerazporeditve iz podjetij. Potem pomembna je identifikacija pomembnih dobaviteljev in drugih deležnikov in ustrezno spostaviti komunikacijo z njimi. Potem gotovo bo potrebno nastaviti neke nastavke koordiniranega delovanja z določitvijo poslovnih procesov z namenom skupnega uresničevanja razvojnih potencialov mesta in regije. V bistvu ta zaključek oziroma v sredini leta 2021, ali pa rečemo zaključek ustanovitvenega obdobja, je gotovo faza zaključenih ali pa zaključka definiranja poslovnih procesov, priprava novega organigrama in pa sistemizacije družbe. V bistvu vsak subjekt ima nek svojo identiteto, ima svojo podobo. In tudi mi smo se v bistvu potrudili, da smo v tem prehodnem času do uradne ustanovitve dali javnemu holdingu tudi svoj obraz. Jaz bi se v tej priložnosti res rada zahvalila svoji kreativni ekipi posameznih sodelavcev iz matičnih podjetij, ki stopajo v holding, ki so z svojim strokovnim pristopom
naredili podobo in dali obraz skupaj z zunanimi izvajalci, grafično podobo je oblikoval studio Legend. Torej, naša celostna grafična podoba je v bistvu sledeča. Logotip javnega holdinga Maribor je večdimenzionalen. Njegovo celoto tvori pravzaprav 6 trikotnikov, po en za vsako podjetje, ki v bistvu v tem mrežnem sistemu predstavljajo tudi na nek način infrastrukturo, ki jo upravljamo in jo razvijamo. Ta trikotnik, ta podoba se povezuje v podobo Laboda. Labod je zaščitni znak reke Drave. Reka Drava je ena najlepših vedut v mestu Maribor. Pri tem je vizualna podoba teh trikotnikov vključena v grb mesta Maribor, v zunanje gabarite mesta Maribor, kar v bistvu še bolj nakazuje povezano z mestom. In v konceptu tega osnovne barve, ki jih zdefiniramo, so rdeče, rdeča mesta, moči in ena zadnje siva barva, ki je barva naše infrastrukture, ki jo bomo razvijali, ki jo v prvi vrsti upravljamo, z njo delujemo in jo na nek način v bistvu tudi razvijamo. Mogoče čisto na kratko, torej imamo podobo Laboda vključenega v gabarite mestnega grba in izpostavljamo se z logotom, ki je bil tudi v strokovni javnosti zelo dobro sprejet. Dolgi naziv je javni holding Maribor, medtem ko smo pa začeli kratica, je pa JHMB, za katero bi želela, da jo tudi v bistvu vsi striktno uporabljamo. V prvi vrsti smo razmišljali na JHM, pa se nismo nekako zaznali, ali pa nas okolica in regija in tudi ostali kraji, kjer smo izvedli neko preverbo vzorca, se ni zaznalo. Torej, JHMB nas gotovo definira kot javni holding mesta Maribor. Ko govorimo, da povezujemo ustvarjalne potencijale mesta oziroma razvojne potencijale mesta, še enkrat izpostavljam. Na javnih holdih prehajajo vse skupne službe, ki postajajo vse skupne službe od nabavne, finančne, kadrovske, informatike, odnosov z javnostjo. Na ta način te podporne službe, te službe postajajo izredno močne podporne službe matičnim podjetjem. In matična podjetja postajajo sedaj izredno strokovno orientirana in tudi se strokovno usmerjajo v razvoj, kar samo po sebi v bistvu narekuje neko kakovostno storitev. Torej, za zastavo, za našim zaščitnim znakom, v bistvu dajemo podobo holdingu, pa tudi verjamem, da pod novo podobo ali pa dodatno vrednost samemu mestu in občano, za katere smo vsak dan tukaj v službi. Hvala lepa. Gospa Pliberšek, najlepša hvala za izčrpno predstavitev. Če kljub temu ostalo kaj neodgovorjenega, je zdaj, dragi novinarji, čas, da postavite svoje vprašanja, pa kar začnimo. Nobenih vprašanj? Izvolite. Po podatkih, ki sem jih dobila iz občine Maribor, je imela z ustanovljanjem holdinga občina že kar nekaj izdatkov, konkretno 143 tisoč evrov, pa še nekaj malenkost. Zanima me, v kolikšnem času bo ta znesek prihranjen z ustanovitvijo javnega holdinga Maribor? Bom jaz to vprašanje, ker je odlična istočnica, hvala lepa. Ko sem nastopil mandat 21. decembra 2019. leta, je v mestu bilo že veliko želj modrecev za ustanovitev holdinga in so tudi bile takrat narejene finančne ocene ustanovljanja tega in sem izjemno ponosen na vse do sedaj vključene, da je iz tistega ocenjenega včasih tudi milijon ali pa vsaj pol milijona, da smo zdaj na 140 tisoč evrih,
pri čemer je treba povedati, da so tu noter vse, vsi stroški tako prvega dela utemeljitve pobude ekonomskih učinkov, analize tega, da smo sploh lahko sprejeli sklep na mestnem svetu. Drugi del je pravni del, ki je izjemno nizek, niti 25 tisoč evrov. Tretji del pa je sestavljen iz cenitev nepremičnin in stvarnih vložkov posameznega podjetja v okviru 50 tisoč evrov, tako da v celoti smo tudi z tem, kolikšen je strošek za ustanovitev tega, pokazali, kako racionalno, transparentno in učinkovito mislimo delovati tudi naprej. To pa je odvisno od tega, kako hitro bomo uspeli to prvo nalogo združevanja, konsolidacije teh podjetij narediti z čim manj negativnih zunanjih vplivov, da smo lahko fokusirali na svoje delo. In kot veste, verjetno ste tudi to prebrali, so učinki po prvem letu za naslednji dve leti predvideni v višini približno 1 milijon evrov. Se pravi, takšnih poslov bi se želel še več. Poslovni načrt je narejen? Izpostavljeno bilo, da je v sami prezentaciji, da je narejen plan aktivnosti za leto 2020. Poslovni načrt sestavljajo seveda poslovni načrti podjetji, ki vstopajo pod javni holding Maribor, in za leto 2021 se tako kot vsakem podjetju pripravlja gospodarski načrt do konca leta. Bo ta predstavljen tudi na seji mestnega sveta mestne občine Maribor? Jaz bi mogoče rada povedala sledeče. Javni holding Maribor je družba za omejeno odgovornostjo, ustanovljena v skladu z zakonom o gospodarskih družbah in zakonom o gospodarskih javnih družbah. Mora biti voden in izvajati aktivnosti politično neaktivno. Ima svoje organe, njegov nadzorni organ je nadzorni svet, ki ima vse pristojnosti in v tem stislu se bo v bistvu izvajale, se bodo izvajale vse aktivnosti v javnem holdingu Maribor. Dobila sem tudi podatke, koliko je pa že bilo vloženega strani javnega holdinga Maribor, pa me zanima pri tem znesku, ki ste mi ga navedli v govoru, je tudi uštet promocijski material, kot je tole? Uh-huh. Ja? Tudi. Upam, da ste zadovoljni in da smo v bistvu, da bomo izpostavljali pozitivno vest in tudi z samim sporočilom, ki smo ga dali za budno spremljanje, kaže, da smo odprti, da želimo odprto in transparentno sodelovati. Zanima me morda še glede plačila vam, torej strani delo, ki ste ga upravljali do sedaj, niso dobili nobenega plačila, niti strani občine pogrebnega podjetja javnega podjetja. Glejte, torej ste delali brezplačno? Delala sem brezplačno, tako kot smo delali vsi. Pravzaprav govorim, da smo delali volontersko, zazeto, zato ker resnično želimo dati neko pozitivno zgodbo v mesto. Tako kot sem povedala, za direktorji smo se vzeli veliko časa, veliko sklevalnih sestankov, vključevali v to tudi naše sodelavce, ki smo v bistvu izvajali te aktivnosti v okviru svojih obstoječih pogodb. Morda še za gospoda župana, boljša storitev, boljši servis, kaj konkretno to za občana Maribora pomeni? Podarili ste da niže položnice v prvi fazi, ne? Kaj pa je potem to, ta boljši servis in boljša storitev? Ker, koliko govorim z občani, so storitvami kar zadovoljni. Super. Smo zelo veseli, ker običajno temu ni bilo tako. Mislim, da vedno se najde nekdo, ki ni zadovoljen, ne? Pohvala vsem direktorjem za to pozitivno mnenje. Vem pa, da smo lahko še boljši, predvsem smo lahko boljši pri skupnem načrtovanju investicij, pri razvoju mesta, ki vidite, da se že dogaja, bo to potem potekalo na nivoju resnici enega podjetja. Pričakujemo seveda tudi niže cene pri nabavi materialov, lažje bomo delali kontrolirana in-house naročila in predvsem bomo lahko združili znanje, ki je sedaj razpršeno v različnih podjetjih, v eno podjetje in če bomo pri tem uspešno od vsakega vzeli tisto, kjer je on najboljši in lahko dali drugim zaposlenim nove naloge v smeri
boljšega naročanja, boljšega prijavljanja na evropske projekte, večjega razvojnega razmišljanja, ne pa samo z operativnim delom vsake javnega podjetja, potem bomo dosegli svoj cilj. Se pravi, želimo z tem kadrom, ki ga imamo, delati tudi razvojne projekte, ne pa samo servisirati občane. In potem je boljši servis, ker bodo učinki vidni v bolj prijetnem in razvojno naravnanem mestu. Torej, za samega občana bolj prijetno in bolj razvojno naravnano. Ja, to ni se samo v tisti ceni položnice 3,90 ali 3,99, ampak tudi izgled mesta, hitrost, določene storitve, transparentnost, ne, to vse daje neki dober občutek, ki včasih ni merljiv v evrih. Je do zdaj bilo pomankanje med direktori komunikacije, da pač storitev ni bilo možnost, ne vem, narediti dve stvari, vzrati vodovoda in ceste, na primer. Je bila zdaj komunikacija med direktori boljša? Seveda je bila komunikacija, zdaj, ampak vedno je lahko boljša. Se veste, tudi pri vas doma je lahko vedno še kaj boljša, ne? Čeprav je že zdaj dobro verjetno. Kot sem na začetku povedala, v tem času smo se na strokovni ravni neprimerno bolj povezali, kot smo bili povezani prej. Gotovo smo pa tudi bili prej povezani, ampak gotovo je način delovanja, kjer vendarle delamo za skupni cilj. Konec koncev so bila prej parcialna in ne nazadnje je vsak direktor razmišljal tudi parcialno, kar je tudi pravilno, ker je v bistvu odgovoren za delovanje svojega podjetja. Zdaj imamo seveda svojo korporativno identiteto in v tem konceptu želimo tudi delovati. Tam bi še eno stvar dodal, da bomo malo bolj naprej gledali pa razvojni. Na sestanku, ki sem ga imel z družbeniki teh podjetij, torej z ostalimi župani, v Dravskem dvoru pred približno dvema, tremi tedni, sem bil izjemno vesel, da je pri županih, sosednjih in okoliških občin zaznati veliko mero pozitivne energije, zaupanja in glede na to, da za te cenitve podjetij imamo, bomo verjetno šli v smer tega, da bodo oni svoje dele že imeli direktno na holdingu, ne pa več v posameznem podjetju. Torej želimo si seveda razmišljati regijsko povezovalno in to tudi z holdingom lažje udejanimo v širši sliki kot samo z vsakim posameznim podjetjem. Kakšen je pa konkreten plan za, ne vem, prvih 5 let delovanja javnega holdinga Maribor, za direktorico oziroma vede direktorice? Konkreten plan? Ja. So to, kakšne, ne vem, bo ali prihranek, ali kakšno bo boljše delovanje v vseh treših podjetij? Dejstvo je... Načrtovana kakšna kreditiranja? Dejstvo je, da smo trenutno v fazi postavitve temeljev za delovanje holdinga. Pripravljena za odlok ustanovitvi javnega holdinga so bile pripravljene določene študije, analize, elaborati, ki so nakazovali močne sinergijske učinke na letnem nivoju nekje med 700 do 1 milijon evrov. In v tem smislu je zaveza nas, tega tima, ki smo tukaj, da postavimo takšne pogoje delovanja naših zaposlenih, da bomo lahko sledili tej predikciji, oziroma tej projekciji. Še mogoče, da ne bo tak, še ena dobra novica za vse, je, da si smo v fazi preoblikovanja vseh podjetij v javno podjetje, ponekod smo imeli mešane lastniške deleže in se na vseh področjih trudimo, da bi imeli v okviru podjetja 100% lastniški delež. Pogovori potekajo tako na pogrednem podjetju, kot na deležu, ko ga ima UTB v Nigradu. Se pravi, verjamemo v zgodbo in v potencial tega mesta. In želimo sami upravljati z tem in biti maksimalno ekonomsko neodvisni in samozadostni. Preko denarja potrebujete, da so da ja, zdaj tako pogajalsko ne bi razkrival tega, ampak bomo skušali biti čim bolj racionalni, se pravi. Je še v igri tam tudi dogovor okoli Pohorja, Nigrad, Slava banka, kar že nekaj časa? Mislim, da je ta nesrečni COVID z srečnimi 10 milijardami, 11 skoraj, ki Slovenija mora počrpati, en del do leta
23, večino do leta 27, pa še en delček do leta 30, da to je izjemen izziv za celo Slovenijo, za delovanje vseh državnih občinskih organov, kot tudi seveda našega javnega holdinga, ki bo sedaj imel to priložnost, prej smo govorili o 2-3 milijardah. Žal razlog, zakaj je ta denar na voljo, ni dober, ne? Ker se pač bojimo, kaj bo z gospodarstvom v celoti v dolgem času, ampak jaz računam na to, da bomo zdaj lažje našli tudi nek dogovor za državo, ki bo v okviru tega postpandemičnega stanja lahko financiralo zagon določenih gospodarskih panog, s tem povezanega turizma, s tem povezanega Pohorja, s tem povezanih žičnic. In tukaj moram še dodati še eno naše regijsko, čezmejno, čez mariborsko razmišljanje, je partnerstvo Pohorju za Pohorje, torej 26 deležnikov, 18 občin. In tudi tukaj se dela strategija, delamo na tem, da bi imeli produkte, ki bi lahko skomunicirali ali z državo ali z Evropo, ki bi potem dala učinke tukaj živečim ali pa obiskovalcem naše čudovite regije. Zdaj še to vprašanje, kar se tiče registracije, kdaj računate, torej zaključen? Mogoče zdaj že registrirano, pa tega ne vemo, ker je to odvisno od gospoda, ki pač mora pisati. Bom pa samo to poprašal, ko ste rekli 87 zaposlenih, potem takoj, mislim, kako kratkem, po hitrem času bo potem prišlo, ko pride do vpisa v registru, da pride 87 zaposlenih, ker ne boli. Tako kot smo izpostavljali, gre v prvi vrsti, da moramo definirati določene procese, prenos pa pričakujemo prvi prenos pa v roku meseca pa pol do dveh mesecev po ustanovitvi holdinga. Tako sem še vprašal, v bistvu združujete pač določene stvari, ki so v posameznih podjetjih, to pomeni tudi kakšen prihranek oziroma kakšen kadrovski potem odbitek, boste imeli zaradi tega, kakšnih podjetij manj zaposlenih, zato ker združujete vse te na eno koncu. V prvi vrsti gre zdaj in se bi tudi rada fokusirala na obdobje enega leta, ker gre za na nek način obdobje ustanavljanja oziroma postavljanja teh temeljev javnega holdinga Maribor, se v bistvu vsi zaposleni iz matičnih podjetij za funkcije, ki se prenašajo tudi na holding in kot takšni imajo vse pravice in tudi delovna mesta so definirana, ne vem, če plastično rečem, računovodja Nigrad ostaja v pogodbi s holdingom računovodja za področje Nigrada. Naprej pa je seveda potrebna nova sistemizacija, nov organigram, novi delovni procesi, oblikovanje novih služb in jaz si resno želim, se koliko imam zdaj izkušenj z zaposlenimi, da gre za kompetentne ljudi, sposobne ljudi, ki bodo lahko prevzemali tudi določene funkcije kontrolinga, notranje revizije, ki jo kot takšno podjetje, kot je javni holdnik Maribor, tudi potrebuje. To je za zdaj v bistvu odpuščam zaradi združevanja določenih stvari in pika. Ne. Gospod Župan, samo če smo mogoče lahko malce natančnejši, da bom res točno informacijo podal, rekli ste v bistvu, da se bo Mariborska mestna občina prizadevala za to, da bo odkupila deleže v posameznih podjetjih, bo to govorimo v bistvu od zasebnikov, torej občine postajajo lastniki v takšnih deležih kot so, potem pa boste to pod narekovaj pretopili v lastniški delež v holdingu. Sem prav razumel? Nič ne imamo topili. imamo, mislim, da 27%, ali pa gospod Krevel, koliko je? Da, UTB lastnik? 24,9, ja, in 27,03, mislim, da je v pogrebnem zadruga lastnica in z obma deležnikoma eno je slaba banka, ne, pravzaprav državna podaljšana roka. Se pogovarjamo, dogovarjamo z državo, tako najlažje povedano, v drugem delu pa z zasebnikom, ki ima ta delež. Vse v želji tega, da bi lahko imeli 100% delež v našem javnem holdingu, ne? Ker ne bo predelali v svojo in širšo skupnostno korist s tem, kolikor bomo uspešni. In jaz bi samo prosil še eno stvar, da se morate približno zavedati, če malo, ker nogometno mesto je naše mesto. Ne? Da imamo za tukaj ekipo pač šestih z vsemi svetovalci, ki so sprejeli to odgovornost in nadeli ta nov dres gor, sivo rdeče barve,
in se je podal na igrišče igrati tekmo. Ne? In bi bilo fajn, da vsi skupaj jim rečemo hvala, ker so se dobro pripravili, so v dobri kondiciji, imajo ogromno znanje in da jih med tekmo samo pač spodbujamo. In ta tekma bo prvi pol čas, to prvo leto izjemno naporna, da prosim, da ne pričakujete prehitro nekih strašnih čarovni in rešitev, ker jih ne more biti, ker je potreba to proces, bo treba oddelati. Delo bo naporno in jaz verjamem pa to, da bodo gospodje z damo na čelo in s pomočjo vseh pletenih pri tem uspešni. In se lahko tega vsi skupaj tudi veselimo, da imamo ta pogum iti naprej, narediti spremembo, za katero vsi vemo, da je pogoj, brez katerega ne gre. Se pravi, povezujemo nekaj, da zato bomo lahko boljši. Čisto enostavno. Namesto imamo razpršeno znanje, ga dajmo skupaj. Namesto imamo razpršeno ljudi, ga dajmo pod eno majico, vsi v rdeče barve. In ta majica je pod okriljem še večje majice, ki je mesto Maribor, ki ima izjemen vpliv na regijo. In ker ne bežimo odgovornosti, smo si to nalogo zadali in verjamem, da je bomo kos. Zakaj pa ne? In do mega ne rabi biti nič strah. Samo veseli ste lahko in opazujete kot gledališko predstavo. Podjetja so precej dobri kondiciji, glede na to, da so bile cenitve narejeno, mogoče že v enem intervjuju izpostavila, da gre za podjetja, ki se po črto potegneno v dobri kondiciji. Še kakšno vprašanje? Če ne, potem se zahvaljujem. Če ima kdo kakršnokoli željo po individualni izjavi s katerimkoli akterjem današnjega dogodka, potem prosim, da to uredimo zunaj. Zunaj maske namreč niso potrebne. Ok? Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa.